Tako je, bi rekel, da sem kar vesel in ponosen, da tu pri nas na bregah, v bližini Krškega, imamo razstavo posavskega konja. Gre za konja, ki je vedno bil na kmetiji, ki je bil zanimiv predvsem v pridelu, pa tudi ne nazadnje zaradi samega mesa. In gre za to, da v zadnjem času ta najmanjši hladnokrvni konj, kot je bilo danes veliko krat povedanega, lahko postane tudi tisti, ki bo izjemno primeren za druženje. Naj se gre za jahanje, naj se gre za vožnjo vprek, naj se gre kot enostaven predstavnik tega lepotca, kot temu rečemo znotraj tega našega pridelovalnega prostora. Torej, Posavje, bela krajina in pa Dolenjska skupaj imata svojega predstavnika, torej posavskega konja, in o tem bomo danes govorili. Ja, malo kasno bomo podali poročilo iz rejske razstave, pa vendarno v tem času, ko konji dobivajo svoj smisel. Vse več je tekmovan, vse več je tistega, kar konju daje nove delovne sposobnosti. Pa vendarno pri reji posavskega konja gre za nekaj, kar bo potrebno še oblikovati, da bo namenjeno čemu več, kot je samo delovne sposobnosti in pa pridelava mesa. In prav zaradi tega mi je še toliko lažje poslušati vse skupaj, ker gre za izjemno dobro organizirane rejce. Poslušajmo predsednika. Spoštovani vsi gostje ter rejke in rejci posavskega konja slovenske avtohtone pasme. Prvo razstavo so organizirali, kjer so se že takrat zavedali, da so razstave živali zaželjene in tudi zelo koristne za prikaz rejskih dosežkov. Takratno društvo se je zavzemalo, da bi se uskladili interesi in določili rejski cilji. Od tega je minilo že 25 let. Dolgo obdobje, v katerem se je veliko naredilo. Najbolj pomembno je, da so bili zastavljeni trdni temelji, na kateri se je uspešno gradilo, in rezultate si lahko ogledate na današnji razstavi. V tem obdobju se je naredilo res veliko. Pomemben korak naprej je bil ustanovitev Slovenskega združenja rejcev konj pasme Posavec. Letos mineva 13 let, odkar je bilo ustanovljeno. Združenje predsedujem že tretji mandat in brez slabe vesti povem, da sem ponosen na dosežke, ki smo jih dosegli. Precej smo znižali stroške, ki smo jih imeli za rejci za označitvijo živali in se preiskavami plemenskih žrebcev. V letu 2012 smo ustanovili žrebetišče na Gmajni in optimizirali stroške vzreje mladih plemenjakov. Naša odločitev je bila pravilna, saj se pozna napredek pri vzreji mladih konj. Država je prepoznala naš trud in povečala sredstva za živali v okviru subvencij. Vendar se nekateri rejci takrat, ko je bilo možno, še niso odločili za vstop v program in za pridobitev denarnih sredstev. Vsak sam ve, zakaj se je tako odločil, vendar je škoda, ker se ne porabi ves denar, ki je za to namenjen. V letu 2016 smo poželi ogromno pohval na sejmu v Gornji Radgoni, kjer smo organizirali prikaz kmečke ohceti in zapregli 8 žrebcev v 4 vprege. Naš dogodek sta si ogledala tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor in kmetijski minister Dejan Židan. Vseh teh dosežkov ne bi bilo, če ne bi imeli za seboj ekipe, ki je opravila ogromno prostovoljnih ur in mi nudila podpora pri delu. Čaka nas še veliko delo, tako da gremo pogumno naprej. Današnja razstava bo rejcem, strokovni javnosti ter ljubiteljem konj omogočila vpogled v stanje in napredek posavske konjereje. Le s kvalitetno rejo si lahko rejci posavskih konj slovenske avtohtone pasme zagotovimo primeren plemenski material za obnovo svoje črede. Veliko sodelujemo tudi z veterinarsko fakulteto, biotehniško fakulteto, ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, kmetijsko-gozdarsko zbornice Slovenije in z združenjem rejcev konj slovensko hladnokrvne pasme. Vsak izmed njih je prispeval pomemben kamenček, ki se stavi našega mozaika. Največja zahvala gre rejkam, rejcem, ki ste vztrajali pri reji posavskega konja in niste obupali, tudi ko ni bilo najbolj tako lahko. Bodimo ponosni, da smo rejci posavskega konja slovenskega avtohtone pasme.
Ja, po zadnji reorganizaciji rejskih združenj, kjer praktično sami rejci skrbijo za razvoj pasem, je nekoliko upadel vpliv vseh tistih okoliških strokovnjakov, pa vendar no, stroka je še vedno prisotna. No in poslušamo gospoda Kosca. Ob tej priliki bi seveda rad vsem rejkam in rejcem, predvsem pa vodstvu Združenja posavskega konja čestital ob tej lepem jubileju 25. obletnici ali letnici, ko je začela rodovniška služba z delom za posavskega konja. Tega konja seveda ste redili že prej, vendar pred 25 leti končno se je ta, bi rekel, priznal in začel se je peljati rodovnik. V vseh teh 25 letih, če primerjam tiste prve konje in današnje, je bil narejen velik napredek. Zato bi v tej priliki rejcem iskreno čestital, ki so tega konja gojili in ga bodo še naprej gojili. Prav tako seveda pa vsem tistim strokovnim službam tudi, ki so pri tem sodelovale in so iz majhne reje danes naredili drugo, najmočnejšo rejo slovenskega hladnokrvnega konja, ki se še vedno z leta v leto povečuje. Lepo je videti, da s temi konji, poleg tega, da jih redite, da jih imate radi, tudi z njimi delate, jih razstavljate in pokažete ljudem. To je pač naša del naše slovenske kulture, če rečemo, tudi konjereja je del naše kulture in posavski kon se je predvsem na tem posavskem področju močno, kot bi rekel, zasidral, dobil pa je tudi svoje mesto po drugih delih Slovenije in celo trka na vrata drugih dežel, se pravi, čez sosednjih držav, kar mu je tudi neko lepo priznanje. Ob tej priliki seveda bi se rad zahvalil vsem rejcem, ki ste temu prispevali in vam želim saj še na mnoga leta, ne saj še, če smo se danes zbrali ob četrt stoletnici, ko se boste zbrali, seveda nas marsikoga že od tega ne bo, ko bo pol stoletnica ali 50 letnica, vam želim, da bi takrat bila reja še boljša, kot je danes. Hvala lepa. Ja, velika reč pa je, da je prav posavski konj privabil na samo prireditev, na rejsko razstavo še tudi predstavnike Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Poslušajmo. Spoštovane rejke, rejci, gospe in gospodje, en lep pozdrav tudi v imenu Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, v imenu predsednika in pa v mojem imenu. Iskrene čestitke za organizacijo tako lepega dogodka, kot je danes tukaj, in pa seveda iskrene čestitke za vso prehojeno pot, ki ste jo storili v teh 25 letih. Pot je bila sigurno zelo strma, ampak bili ste uspešni, kar dokazujejo tudi današnji lepoci in lepotice tukaj v Bregah. Želim vam vse dobro pri nadaljnjem delu. Upam, da bomo še naprej uspešno sodelovali skupaj, kajti samo skupaj smo močni in lahko kaj dosežemo. In pa še enkrat hvala za povabilo in lep dan. Ja, zanimivo je tisto, kar se znotraj samega tega dogodka pravzaprav skriva. Gre za to, da si rejci sami prizadevajo, da spravijo skupaj tisto najboljšo genetiko, ki znotraj posavskega konja vlada. Res, da je usmerjanje v neko določeno smer pri posavskem konju tisto, ki daje konju obliko. Prav zaradi tega bi sam rekel, veliko rajše bi takšnega manjšega konja za veliko manj kilami, predvsem zaradi tega, ker bi bil izjemno sposoben za igro z otroci, za vožnjo vprek. Vendar na nek način rejski cilji združujejo preživetje na kmetiji,
energiji od konja in od njegove vrednosti, bomo rekli predvsem v denarju, žal v tem prostoru, in prav zaradi tega skrbi za to posebna rejska služba in poslušamo glavnega strokovnjaka. Obiskovalci, ljubitelji konj, predvsem posavskega konja in pa častni gostje, v imenu strokovne službe vas lepo pozdravljam. Torej, kot je že v uvodni besedi povedal predsednik, je namen današnje razstave predvsem prikaz in pa predstavitev plemenjakov za naslednjo pripustno sedono. Torej, s tem imajo rejci predvsem priložnost, da spoznajo lepoto plemenjakov posavskega konja, z tem, da se tudi odločajo glede pripusta svojih kobil. No, med tem časom, ko čakamo na predstavitev samih linij, ki so zastopane v reji posavskega konja, bi povedal nekaj o sami reji. Torej, reja posavskega konja je v teh 25 letih od bistvih začetkov z letom 1993, ko je veterinar Staroveški na razstavi, na prvi posavski razstavi konj povedal, da je prva naloga ustanovljenega društva predvsem določiti rejske cilje in pa nadaljevati rejo posavskega konja v Sloveniji. Torej, v teh 25 letih je iz majhne začetne populacije posavskega konja nastala druga najmočnejša populacija konj v konjereji v Sloveniji. Torej, gre za hladnokrvni tip konja, manjšega okvirja, skladnega z dobrimi izdatnimi hodi in pa predvsem namenjenega za tradicionalne namene in pa predvsem v ježo in pa vprego. No, tiste živali, ki ne grejo za nadaljno rejo, so primerne tudi za proizvodnjo klavnih žrebet. Torej, gre za vsestransko uporabnega malega konja, ki v sedanjem času predvsem zapolnjuje prostor Haflingerja, ki je ta prostor dosedaj tudi zasedal. No, v letu 2014 smo v reji posavskega konja, ki je seveda izvorna avtohtona reja posavskega konja, predvsem na področju Krškega in Brežic, seveda rejo sistematizirali z namenom, da kontroliramo samo sorodstvo in ohranjamo raznolikost v reji. Torej, kot v vsaki reji konj, težimo tudi v reji posavskega konja, predvsem k konsolidaciji v konjerejskem žargonu, torej izenačenosti same reje. No, to boste danes tudi videli pri predstavitvi plemenjakov. Torej, še enkrat, če povem, da gre v reji posavskega konja za izvorno rodovniško knjigo, poleg Hrvaške, torej vodi tudi Slovenija, izvorno rodovniško knjigo posavskega konja, ki je ena najbolj popularnih in pa najbolj perspektivnih rej v konjereji v Sloveniji. Ja, bi lahko rekli, da po tej predstavitvi znotraj rejskih ciljev, načinov, momentov, pravzaprav ne gre za nič več kaj novega. Znotraj tega pa zagotovo so posamezniki, ki si pri teh rejah zaslužijo prav posebno pozornost, in gospod Ivan Hotko je tisti, ki se s posavskim konjem ukvarja dolgo vrsto let. Za njega pripravi vse tisto, kar je, bi lahko rekli, najboljše za sladokusce, pa naj se gre za vožnjo ohceti, naj se gre za delo na polju, naj se gre za štefanje ob koncu leta. No in poslušajmo tega rejca. Posavske konje vam zato, ker je to konj za vožnjo, za jahanje in za vse kmečka dela. Ja, spoštovani gledalci, to je namreč tista največja resnica. Namreč izjemno primeren je ta naš posavski konj, ta pasma, na katero stavimo, in z njim bi lahko začeli marsikaj spreminjati, bi lahko rekli v tem druženju s konji. Namesto, naj mi oprostijo poni, so ti naši posavci visoki tam nekje med 1,40 in 1,50 m, prav primerni za vse vrste in za vse tipe dela v športu, v rekreaciji in tudi še kje druge. Ne samo v teh delih, ki jih je predstavil naš rejec. No pa poslušajmo, kako je s posavskim konjem, je v sponu, pada, se reja, povečuje, kako je z njim. V našem posavskem okolju se konj povečuje
in gre čreda naprej. Tudi kmetje, kjer so opustili živinorejo, se zdaj nabavili posavske kobile. Ivan, povejte, zakaj tako mislite, da je recimo tudi konj na kmečkem dvorišču zanimiv? Vzrok je, da je manj dela, ko zgovejo živino in pa perspektivna pasma, vse delaš njoj in nazadnje je pa tudi neki denar. Ivan, pa da nama ne bodo gledalci zamerili, vozijo, orjejo, delajo še kakšna dela pri vas koni? Ja, pa nas konji vsi vozijo, od žrebcev do najmlajših žrebic. Vozimo pa zato, ker radi zaprežemo, radi vozimo. Vozimo tudi povorke, veliko ohceti, lani so imeli, kar 3 ohceti smo vozili, med zadnjim tudi mojo vnukinjo in vse posod gremo. No, to je tisto, kar poznamo. Kaj pa delo na sami kmetiji? Pa nas se konje uporabljajo za vse dela, nekateri še zdaj. Naprimer, jaz sem mladi, tudi smo imeli eno predstavitev filma enega o kmečkem delu, od zrna do kruha in so naše kobile od gnoja, vozja gnoja, do lahanja, do vožnje kruze, do orali, sjali, vlačili, vse delali s konje in to kobile naše vse znajo delati. Ivan, oral ste, se še spomnite tega? Ja, seveda se spomnim, jaz to oral s konji, ni bilo traktorjo, zjutraj zgodaj vstali, šli orat, dopoledne orali, potem so malo pohranili smo, potem povlačili, tako da večera smo njivo posijali. In to je bilo vse kmečko delo s konji. Ivan, pa kamionov tudi ni bilo za prevoz tovora. Ja, včasih s konji so vse vozili. Zagreb so vozili vse viške predelke, krmo, vino, koruzo. Tudi je bil konj, železniške postaje so vozili ljudi domov, kjer je poklic, ne vem, sko vid. In konji so delali vse. To je bila glavno prevozno sredstvo včasih. Ne? Tudi zdravniki so vozili vse. Ne? Poglejte, Ivan, ne bova o posameznikih, pa vendar no. Je včasih bil ta konj po krivici zapostavljen, sami pa pravite, mi posavci s posavskim konjem živimo, no pa vi povejte. Zelo sem zadovoljen, ker se je ta posavski konj tako lepo razvil. Reja konja se zboljšuje, ker včasih pred 25 leti je bilo bolj križeno, sem tam, ne? In zdaj je ta reja strokovno nadzirana in pravilno zrejena po vseh kriterijih, ki jih posavci konj rabi. Ne? Ja, posamezniki so se orientirali drugače, pa vendarno veliko krat znotraj nekega dogajanja se tudi moda imeti konja na dvorišču spreminja. No in poslušamo enega od včasih, bi temu lahko rekli, zavzetega rejca posavskega konja. Posavske konje so, jaz sem bil že od samega začetka tudi rejec posavskih konjev, ampak sem imel dve linije, posavce in hladnokrvne, zato sem šel bolj na hladnokrvne, ampak danes, kaj vidim te kolekcije, pa te rodove, te žrebce, moram samo pohvaliti, ker so zelo izenačeni, zelo v dobri kondiciji, tako da je vsa pohvala. Torej vi, predstavnik slovenske hladnokrvne pasme, kaj lahko rečete o društvu Posavec? To vidim, zdaj, če govorimo samo posavci, zelo so aktivni na predstavitvi, na vožnjah, na porokah, pa tak da so zelo vsestranski. No? In jih uporabljajo tudi za vse, za vožnjo in za rejo. Ja, če bi takole strnili pripoved rejcev, bi lahko rekel, da oni sami vedo, kako na kakšen način se s tem konjem živi. Sam pa razmišljam mogoče drugače in sicer o pomenu, tem socialnem pomenu konja v tem našem prostoru. Gre za to, da je prav posavski konj znotraj tega našega prostora lahko uporaben praktično za vse namene. Gre za dresurno jahanje, gre za preskakovanje ovir, gre za vožnjo vprek. Mnogi bodo rekli, Janez, moti se, jaz sam pa po toliko letih naprezanja in pravzaprav doseganja vseh možnih rezultatov
v tem slovenskem prostoru povem, da če si želimo konja kot prijatelja, potem posavski konj zagotovo to je. To ni drag konj, je izjemno priljubljen, je izjemno pošten v odnosu do človeka. Skoraj bi lahko rekli žleht ga, med njimi ni. In to so tiste prvine, pri katerih se je potrebno zamisliti. Morda pri sami reji vse skupaj gre mogoče malo preveč na kilograme mesa. Sam mislim, da bi lahko znotraj tega posavskega konja linije, ki so lažje, pripravili za druge namene, torej pri delovnih sposobnostih upoštevali vožnjo vprek, upoštevali jahanje, recimo v naravi, dresurno jahanje, pa tudi še kaj drugega. Da pa, če bi to udejanjali, bi se seveda rejci morali organizirati drugače. Ne bom rekel kaj več, ker se mi zdi, da sem nepošten do tako poštenega dela, kot ga rejsko združenje posavskega konja opravlja. No in poslušamo nekoga, ki ni več v tem združenju. Še enkrat, kaj lahko pove v tem delu? Ja, bi pa mogel tole, se pravim, še enkrat vse pohvaliti rejce, ker so zelo lepo pripravljali, zelo lepe konje in pa predsednika bi pa tu na tem mestu pa tudi še posebej pohvalil, ker ogromno odrekanje, ogromno se udeležuje čisto vse stvari, zapreže, gre s konje, ovce odpeljati in pa čisto vse žrebce ve na pamet, ve, ki so kjeri žrebce, ki jaz ga prav občudujem iz tega, da lahko ve lastnike rejce in žrebce, ki ima kaj parodove, kjera kobile so od kjerega žrebce, tako da to mo samo pohvala. Ja, zapleteni genetski procesi, ki pri reji utirjajo nek določen tip obliko samega konja, so tisti, ki jih morajo rejci spremljati. Včasih so to počeli strokovnjaki, vendar v naslonjačih v Ljubljani in verjemite, ni se zgodilo vedno tako, kot je bilo prav. Danes pa... No, danes o svoji usodi, o svojem konju, o svoji usmeritvi reje odločajo pravzaprav rejci sami in seveda tudi moje prejšnje ugotovitve o tem, kaj bi naj ta konj počel, so neumestne. Oni z njim živijo, oni z njim počenjajo vse to, kar je potrebno na kmečkem dvorišču, da preživijo. Z njim opravljajo vsa dela. Lahko vam povem, da v letošnjem letu je bilo še kar nekaj načrtov, tudi recimo preizkus delovnih sposobnosti v gozdu in tako naprej. Vse tisto, kar se pač s hladnokrvnimi konji v svetu počne. Sam pa se vedno spomnim velike države Nizozemske, kjer so praktično nam pomagali, resnično pomagali, da smo šli na pot slovenskega toplokrvnega konja, na pot dresurnega jahanja, preskakovanja ovir in vožnja vprek z velikimi popusti pri samem nakupu teh konj. In spomnim se, bilo nas je 10-20 na dvorišču z konji, ki so bili vredni 100, 200, 300 tisoč evrov in več. In ko je prišel frizijski konj, torej njihov kronski žrebec, je vse umolknilo, vse delo so spustili in vsi so občudovali tega frizijskega konja pri njegovem delu. Ja, veste, konjari že vedo, kaj je tisto, kar je znotraj same reje težko. Konj in človek pa se morata na nek način spoprijateljiti in gre za čvrst karakter, ne samo konja, tudi človeka. Dajmo še ob koncu. Namreč veliko smo že zapravili na tem planetu in upam, da ne bomo tako govorili tudi o konjih. Glede na vse rejce, ki sem jih danes srečal, se tega ni bati, ker nekateri preprosto s konjem živijo. No tisti mi, ki pa jih ga potrebujemo, bodi si tako zaradi lepega pogleda, bodi si zato, da bomo z njim delali kakšne športne predstave ali pa za druženje na konjevem hrbtu ali pa za vožnjo vprek. No, tisti pa imamo sedaj, kot pravijo, toliko letih reje resnično prave predstavnike posavskega konja.